Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Kadar pride poletje, jaz pečem enostavne sladice, no pa tudi sicer, kdaj prav pridejo. In današnja sladica, ki jo bomo skupaj pripravili, je prav takšna. Tole je zgužvana pita z nektarinami. V tej piti najdete čisto enostavno kupljeno, vlečeno testo, no lahko naredite tudi svojega. Notri imamo skutni nadev in sveže nektarine. 1, 2, 3 pripravljeno in okus je resnično božanski. Tudi naslednji dan jo lahko fajn pogrejete v mikrovlovni pečici in si privoščite kakšen grižljaj sladice. Tako si ga bom zdaj jaz. Takoj, ko ga spravim na vilico. Božansko, njom, tako sočno. Je bo kar pečno. Vzamemo pekač ter ga dobro namastimo. Nato vzamemo vlečeno testo, ga razpremo, vzamemo 2 lista, ki jo bomo nagužvali, ostale damo pa na stran ter jih pokrijemo s krpo, da se nam ne posušijo. Takole po daljši stranici pričnemo gužvati 2 lista vlečenega testa. Nato pa malce odrežemo, tako da bo dolžina ustrezala dolžini našega pekača. Vse skupaj predstavimo notri in ko imamo pekač takole pripravljen, lahko nadaljujemo. Tole naše zgužvano testo zdaj predstavimo v pečico in ga pečemo brez nadeva, zato da bomo malce zapekli testo, kajti če ga prelijemo z nadevom, se bo v bistvu samo kuhalo. Tole damo zdaj v pečico, 10 minut pečemo 180 na sredini z ventilacijo, potem bomo vzeli ven, premazali z maslom in še enkrat ponovili za 10 minut peko. Medtem, ko se testo prvič peče, vzamemo maslo ter ga stopimo. S tem stopljenim maslom namreč premažemo našo delno pečeno testo, potem pa ga vrnemo nazaj v pečico, da se res lepo hrustljavo zapeče. Vmes, ko pečemo še drugič naše zgužvano testo, vzamemo skuto, tale ima 25% maščobe, tukaj jaz, lahko vzamete tudi pusto, če želite šparati kalorije, 250 g skute, poleg skute bomo dodali pa še smetano, jajce in sladkor. K skuti prilijemo smetano za stepanje ter dodamo nekaj sladkorja. K tej masi dodamo še 3 jajca, dve žlici moke dodamo še 2 žlički arome vanilije in z električnim mešalnikom vse dobro premešamo v gladko zmes. Čez pečeno testo zdaj prelijemo skutni nadev. Kar enakomerno ga razporedimo, tako da se bo nadev čim bolje usedel v vse naše vdolbine, ki ga je naredilo naše zgužvano testo. Takole malce poravnamo in še potočemo po pultu. Zdaj pa vzamemo nektarine, lahko pa uporabimo tudi breskve. Takole jih razpolovimo in narežemo na tanke krhlje. Krhlje nektarine ali breskev takole razporedimo po pekaču, da bo čim bolj enakomerno razporejeno. Zdaj smo pa praktično že pri koncu. Notr sem dal približno 1,5 nektarino, režete jih na take krhlje in potem preprosto med testo noter zataknete. Zdaj pa tole gre v pečico. 180 stopinj, ventilacija, približno 30 minut. Malce več kot 30. Zdaj pa še zadnjič pito postavimo v pečico in jo pečemo dobrih 30 minut. Pri meni se je recimo pekla 35 minut. Odstranimo jo iz pečice, pustimo, da se ohladi, nato pa narežemo. Ta pita je res čudovita, najboljša je sveža, lahko jo pa tudi pogrejemo v mikrovalovni pečici naslednji dan. Dober tek!